Lep pozdrav iz Music Maxa. Tokrat vam bomo predstavili multi-efekt NUX Cerberus. Cerberus je multifunkcijski integrirani efekt pedal in kontrolnik. Lahko ga uporabljate in nastavite samostojno kot verigo običajnih efektov ali pa shranite nastavitve, vključno z vezavami, kot prednastavljen program, ki ga prikličete s pritiskom na samo eno tipko. Cerberus je sestavljen iz dveh sklopov. Analognega drive sklopa in modulacijskega delay sklopa. Drive sklop sestavljata overdrive in distortion efekta. Overdrive je zasnovan na transparentnem in mehkem overdriveu legendarnega Blues Breaker ojačevalca. Distortion efekt vam ponuja klasičen britanski high gain distortion zvok oziroma tako imenovani brown sound. Overdrive in distortion lahko uporabite hkrati v zaporedni vezavi, lahko ima obrnete vrstni red vezav ali pa jo celo uporabite v sporedni vezavi. Modulacijski delay sklop je zasnovan na legendarnih efektih iz različnih obdobij. Pri modulaciji lahko izbirate med avtentično zvenečimi tremolo, phaser in univibe efekti. Na voljo so prav tako trije chorus efekti. CE je vintage analog chorus, SC je digitalni chorus in ST najbolj razširjen chorus efekt, ki še posebej dobro zveni z distorzijo. Pri delay sklopu lahko izbirate med tremi reverb efekti: spring reverb, plate reverb in hall reverb. Prav tako imate na voljo tri delay efekte. 60s delay je zasnovan na vintage tape delayih. 70s delay je zasnovan na bucket brigade analognih delayih. 80s delay pa je zasnovan na digitalnih delayih. Razen tega lahko izberete vrstni red. Reverb pred delayem, delay pred reverbom ali pa uporabite oba v sporedni vezavi. Hitrost delay efekta lahko spreminjate v realnem času s pomočjo tap tempo funkcije z ritmičnim pritiskanjem tap stikala z vašim stopalom. Pri solu lahko ojačate signal s pritiskom na control switch stikalo. Količina ojačitve signala od 0 do 20 decibelov je ročno nastavljiva s pomočjo boost gumba na sprednjem delu pedala. Kontrolnemu stikalu lahko dodelite funkcijo vklopa in izklopa reverba, modulacijskih efektov ali drive sklopa. Cerberus ima vgrajen namenski simulator 4x12 zaprte zvočne skrinje, ki ga lahko vključite na izhodu Output 2 za direktno povezavo na mikser ali audio snemalnik. Cerberus programsko opremo za urejanje lahko nalagate tudi druge NUX tovarniške simulacije ali celo zunanje Impulse Response datoteke. Preverite spletno stran Cerberus Support za več informacij. Poglejmo si dejansko uporabo Cerberus efekta v načinu s prednastavljenimi programi. Videti več predstavitvenih videov iz Music Maxa, se naročite na naš YouTube kanal.